jutro došli na nastopu, če še zmer kdo ni sklopu, telefona nej ga zdej. Hvala lepa. Postal sem pred dvorano, en v roki marihuano, rola in se mi reži, s čisteklenimi očmi. Ni minilo par minut, vsi se stlačimo na kup, odr pa zasede tip, ki stoji gor kakor kip. Poglejte ga mu dela. Kaj pa jesej nač ne dela? Ja, ja že, ma se ti sanja, da se v bistvu kliče Vanja. Po nastopu se zateklo, nas je pet v diskoteko. Za vhodom mlada fanta si prepleta ta jezike, spodi jedn drug mu šlata ta precej napete kite. Ko pazita mi eden, kar iz ust ponudil neto, že na pol prežvečeno in dokaj slinasto tableto. Navzem in se zaden, ua, se mi zdi, ali je to ekstazi. Oh. Fuck. Ko požaru sem zadevo, nisem bil prav nač v redu, samo moj mali junak je bil vedno bolj krepak. Kri mi stekla je v glavo, a na žalost ne ta pravo, bled na tleh sem obležal, a on je kar veselo stal. Ko robe ni, me klapa v pepelin, vse kar iz me dobi posnifa. Ko robe ni, me klapa v pepelin, vse kar iz me dobi posnifa. Gremo vsi, ko robe ni, me klapa v vse kar iz me dobi. A Vanja zdaj naprej v njih živi. Vse na tem nastopu, če nazaj kdo ni v klopu, telefona ga lahko zdaj. Hvala vsem in uživajte naprej.